Danes v Pomurskem dnevniku Moravši gostijo Škendijo. Rezultat referenduma. Maturantski plesi. Vandalizem. Jutri bo večinoma jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Murska Sobota bo jutri 13. julija prvič v zgodovini prizorišče kvalifikacijske tekme za najelitnejše evropsko klubsko tekmovanje Ligo prvakov. V Fazaneriji bo namreč Mura na povratni tekmi gostila Škendijo, ki bo v Murski Soboti lovila za ostane gola po uspešno izvedeni 11 metrov ki Luke Bobičanca v Skopju. Jutri bo v Murski Soboti prvič potekala tekma kvalifikacij za Ligo prvakov. Kljub temu, da je to evropska izkušnja, ki je črno-beli še nimajo, gredo sproščeno v tekmo. Mi smo že prvo tekmo odigrali v gosteh, tako da so fanti šli mimo tega tekmovanja oziroma prvič v to tekmovanje. Je pa dejstvo, da igramo doma. Predvsem bo to drugače za strani navijačev, tako da se že veselimo tega. Ne glede na to, kakša je tekma, mi imamo svoj neki ritem, ki se pripravljamo na tekmo. Gre za kvalifikacijo za Ligo prvakov, ampak vseeno neka evropska izkušnja, katere še nimamo, razen trenera Šimundže, tako da nič, gremo sproščeno v tekmo, zavedamo se, kaj je na kocki in upamo, da se bo čim boljše jutri izteklo. Velika prednost na domačem terenu so poleg igrišča tudi navijači, oziroma kot jim pravijo v taboru Mure, njihov 12. igralec. Zdaj v Skopju smo iztržili dober rezultat, ampak v tekmo moramo iti, kot da se tista tekma sploh ni odigrala, ker vemo, da je lahko zelo varljivo, ni več zadetka v gosteh, tako da mislim, da moram pokazati svoje sposobnosti, ki jih imamo. V Skopju nam je to malenkost zatajilo, ampak verjamem v čim boljšo podobo jutri. V vsakem primeru je lepše igrati oziroma pred svojimi navijači polni stadionov kot pa v gosteh. Jaz verjamem, da bojo strpni, da bomo imeli res tisto pozitivno podporo, katero jim nam dajo vedno. Smo pa mi tisti na igrišču, ki bomo poskušali oziroma moremo imeti stvari samega sebe kot ekipo pod kontrolo. Zaradi zamujenih priložnosti v Skopju so sedaj osredotočeni na preciznost in zaključek igre. Nič drugače kot pred samo tekmo. Iz preprostega razloga, ker delamo dosti na tem, poskušamo biti čim boljši. Je pa stvar temu, da fante si morajo zaupati v zaključku napada. Imeli smo še nekaj priložnosti, skupno se nismo zadeli, imeli smo nekaj dve lepi priložnosti še, ampak v zaključku moramo biti bolj precizni, vemo, da to so evropske tekme, se ne pri priložnosti ni veliko, tako da moram biti konkretni v napadu. Tudi zdravstveni bilten ekipe izgleda dosti boljše. Zelo pomembno je tukaj biti v filmu, katerega vsi skupaj želimo, je zelo pomembno tukaj biti v situaciji, da smo za igralci, ki so dlje časa bili poškodovani, dobili neko dodatno vrednost. Če izločijo Makedonce, jih čaka tekma zmagovalcem dvoboja med bolgarskim in beloruskim prvakom. Kljub temu so vse misli usmerjene na jutrišnjo tekmo. Ne razmišljamo vnaprej, jutrišnja tekma je komaj tu. Mi smo samo pripravljamo za vsako naslednjo tekmo, vemo, da nas potem še čaka prvenstvo, tako da ne, prvo je jutrišnja tekma in na to vse ostalo sledi. Ostanimo pri jutrišnji tekmi. Povratna tekma s Škendijo bo na sporedu jutri ob 20. v mestnem stadionu Fazanerija. Skoraj 675 tisoč volivcev je na referendumu zavrnilo novelo zakona o vodah. Po skoraj vseh preštetih glasovnicah neuradni delni izidi kažejo, da je proti noveli zakona glasovalo 86,58 odstotka volivcev, za pa le 13,42 odstotka. Referendumska udeležba je bila druga najvišja doslej. Višjo je imel le referendum, ki je leta 2007 potekal hkrati s predsedniškimi volitvami. Da je zakon na referendumu zavrnjen, je morala proti glasovati večina volivcev, ki so veljavno glasovali, pod pogojem, da proti glasuje najmanj petina vseh volivcev oziroma najmanj 339.726 volilnih upravičencev. Pobudniki referenduma Združeni v gibanju za pitno vodo so prepričani, da so glasovi proti noveli temeljili na mnenju stroke in delu nevladnih organizacij. Glas proti je znak, da imajo ljudje dovolj oviranja demokratičnih pravic, izraža pa tudi nestrinjanje s trenutnimi politikami. Tudi predsednik republike Borut Pahor je na referendumu o noveli zakona o vodah glasoval proti.
Osnovni problem zakona po njegovih besedah je, da določbe dopuščajo prevelike razlike v razlagi. Referendumski dan je sicer minil brez večjih posebnosti. Dežurna služba Ministrstva za notranje zadeve je do 19. ure, ko so se volišče zaprla, prejela skupno 96 prijav domnevnih kršitev volilnega molka. Izstopale so objave na družbenih omrežjih. Lansko šolsko leto so bili dijaki zaključnih letnikov zaradi epidemije koronavirusa prikrajšani najlepšega slovesa od šole, maturantskega plesa. A nekateri se letos ne dajo. Nekaj razredov zagnanih maturantov iz Pomurja je svojo srednješolsko pot želelo zaključiti na slovesen način, kot veleva tradicija. V zeleni dvorani v Puconcih sta v petek in v soboto zaplesala dva oddelka gimnazije Murska Sobota. Okrašena dvorana, svečano pogrnjene mize, pripravljena scena za fotografiranje in preizkušeni plesni čevlji. Vse je nared, da maturanti gimnazije Murska Sobota odplešejo svoj svečani ples. Po enem letu šolanja od doma smo se odločili, da svoje leta gimnazijskega izobraževanja zaključimo na nek slavnostni način in se z njim poslovimo od svojih sošolcev in pa profesorjev. Kot nam pove direktor plesne šole Pingi, je prvi maturantski ples letos bil na hitro organiziran že 24. junija. Skupno število vseh letošnjih plesov pa je minimalno. V Sloveniji bo letos 6 oziroma 7 maturantskih plesov. Od teh 7 plesov bo 6 plesov v naši organizaciji in pravzaprav vsi potekajo v severovzhodni Sloveniji. Seveda pa brez spoštovanja ukrepov ne bo šlo. Edina omejitev je izpolnjevanje PCT kriterija. Ostalo pa je relativno lažje speljati danes in jutri ples, kot pa ga je bilo pred 14 dnevi. Na drugi lokaciji je zaplesal še en oddelek soboške gimnazije, kjer so združili moči 3 organizatorji, med njimi tudi plesna šola Zeko, ki je bila prvič soorganizator maturantskega plesa. Veseli nas, da smo dobili letos v teh težkih razmerah en maturantski ples. Sem zelo vesel, da so se športni oddelek gimnazije Murske Sobote odločili, da nam zaupajo. Korona leto je precej zagodlo, še posebej, kar se tiče plesa v parih, zato so s tem morali nekoliko počakati. Malce smo imeli časovno stisko, ker smo lahko v parih začeli plesati, ko so se sprostili ukrepi, to je bilo tam nekje sredi maja, tako da vmes je bila še matura. Plesne vaje smo začeli en mesec pred maturo, bilo nam je neko olajšanje pred vsemi šolskimi obveznosti. Kot kaže, zadnji letošnji maturantski ples pa bo potekal danes na dvojezični srednji šoli v Lendavi, ki pa bo malce drugačen od vseh preostalih, nam pojasni organizator. Prireditev se začne ob 18. uri z govori ravnateljice in vseh ostalih in seveda s podelitvijo priznanj oziroma podelitvijo spričeval. Od 20. ure naprej pa je druženje staršev in mladine zunaj zadaj na šolskem dvorišču, seveda ob prijetni glasbi in s pogostitvijo. Tudi mi vsem maturantom želimo, da pravlično odplešajo svoj zadnji skupni srednješolski ples in gredo pogumno na pot novim izzivom. Po novicah o zapiranju ormoškega Safila, kjer je brez dela ostalo 577 zaposlenih, se občini Ormož sedaj obeta 25-milijonska investicija podjetja Kartago. Proizvajalec avtodoma v Kartago je sicer želel odkupiti prostore Safila, toda pogajanja se niso išla, tovarna pa je bila prodana podjetju Znas Transport. Sedaj so z ormoško občino sklenili dogovor o nakupu več kot 100 tisoč kvadratnih metrov zemljišč, kar je skorajda enakovredno površini prostorov v Odrancih, kjer namerava še letos začeti postavljati nov proizvodni obrat. Nova investicija naj bi zagotovila do 600 delovnih mest. V prvi fazi je načrtovana proizvodnja 300 vozil Malibu Ven na letni ravni. Pri podpisu sporazuma pa je prisostvoval tudi gospodarski minister. Moram povedati, da mi je to veliko veselje, da danes prisostvujem tem podpisu sporazuma glede širitve dejavnosti podjetja Kartago tukaj v Ormožu. To investicijo, ki jo načrtujete, ocenjujem kot pomembno za vse slovenske razmere in to je ena od pomembnih greenfield investicij, ki se bo odvila potem, ko smo začeli malo bolj intenzivno v državi delati na tem, da ustvarjamo pogoje za investicije, ki so take, da privabljajo tuje in pa domače investitorje. Zdaj, veseli me, da ste se odločili za investicijo v Sloveniji, še bolj, da ste se odločili za investicijo v eni izmed obmejnih občin. Tu so kakovostna delovna mesta najbolj potrebna.
Načrti nemškega giganta na področju proizvodnje počitniških vozil so, da bi proizvodnjo tovrstnih vozil v celoti preselili v ormoški obrat. Na ta način bi razbremenili odranski obrat, a po zagotovilih predstavnikov podjetja prenos proizvodnje ne bi pomenil krčenja delovnih mest v odrancih. Tam namreč dolgoročno načrtujejo nadaljno širitev na 850 zaposlenih. Leta 2023 je predviden zagon proizvodnje, investicija pa je v prvi fazi težka več kot 25 milijonov evrov. Minister Počivalšek je ob tem zagotovil 2 milijona evrov državnega denarja ormoški občini za ureditev poslovne cone. Nepridipravi so pred časom popisali stavbe po Murski Soboti, skupil pa jo je tudi parkiran bager. S to problematiko se že ukvarja tudi policija, saj so odslej obravnavali kar 17 kaznivih dejanj. Gre za kazniva dejanja poškodovanja tuje stvari, za kar je zagrožena zaporna kazen do 2 let. Zadnja časa je v Murski Soboti opaziti porast vandalizma v obliki grafitiranja. Vandali uničujejo tako zasebno kot javno lastnino, zato je bil sprožen poostren nadzor tako strani mestnega redarstva kot policije, ki že zbira podatke o storilcih. Na soboški komunali pravijo, da točnega podatka, koliko je grafitov, nimajo, da pa so neokusne poslikave nastale praktično po celem mestu. Strošek odstranjevanja grafitov pa je odvisen od površine, na kateri je, in tudi od njegove velikosti. Soboški policisti pa dodajajo, da so dolžni v vseh primerih izvesti vse aktivnosti, da se takšna ravnanja preprečijo oziroma da se odkrijejo storilci. Zato poskušajo usmerjati svoje aktivnosti na območja, kjer pogosteje prihaja do vandalizma, da bi tudi tako ta dejanja preprečili. Jutri bo večinoma jasno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 24 stopinj Celzija. Opoldne smo v krajinskem parku Goričko namerili 23 stopinj. V Murski Soboti 24, v Radencih in v Lendavi pa 25 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma sončno, ob morju se bo krepil jugo, drugod južni do jugozahodni veter. Zvečer bo zahodno Slovenijo od zahoda dosegla vremenska fronta z nevihtami. Te se bodo v noči na sredo razširile nad večji del države, vmes bo lahko tudi kakšna močnejša. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 18 stopinj, dnevne pa okoli 36 stopinj Celzija. V sredo bo deloma sončno, predvsem do poldne in sredi dneva bodo še nastajale krajevne plohe in nevihte. Vročina bo popustila. V četrtek kaže na deloma sončno vreme, zlasti v hribovitih krajih bo možna kakšna ploha ali nevihta. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 14 do 20 stopinj, dnevne pa od 29 do 35 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku, več informacij pa najdete na naši spletni strani. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.